tistih davnih, davnih časih, ko še ni bilo ne televizije, ne radija, ne časopisov, ne kina, ne knjig, ko tudi vrtcev in šol še ni bilo na svetu, so se ljudje kratkočasili, bodrili in tolažili s tem, da so si izmišljali pravljice in si jih ob različnih priložnostih pripovedovali med sabo. Tako so krožile od ust do ust. S popotniki in preseljevanjem ljudi so potovale iz dežele v deželo in mnoge od njih so obšle tudi pol sveta. Seveda so se pri tem spreminjale, saj so jih pripovedovalci prikrajali po svoje. Tako, kot se to dogaja pri igri z ustnim telefonom, če ste se ga kdaj šli. Mi pa smo vam na to zimsko sredo pripravili ljudsko kratko zgodbo iz zbirke ljudskih Babica pripoveduje. In sicer, vi hodite v šolo na daljavo. Kako pa hodijo v šolo lisice? Kdo ve? Lisičja šola. Lisica je delala kot dekla. Prihajala je sem na ravanco in je hodila pospravljati šolo. Je pometala, čistila šipe, pot in vse tako. Vendar je imela še drugo zvijačo. Ko je lepo pometala šolo in je bilo pometanje konec, je pospravljala tudi klopi. In potem pregledovala tudi pod klopmi. Ker je bila zmenjena z otroki, je večkrat našla tam tudi torbe. In teda je pisala naloge tistim otrokom, ki so bili poredni in jih niso hoteli pisati sami. Se razume, da so ji morali ti otroci tudi kaj dati. Ampak je rekla, dajte mi konec tedna, ker jaz nočem denarja vsak dan. Saj veste, da ga nisem navajena hraniti. Kdo bo držal denar v žepu? Tedaj, ko je lepo pisala naloge in priprave otrokom, so ji morali na koncu tedna dati vsak toliko denarja, da je lahko plačala živež, ki ga je hodila iskat na upanje po trgovinah. To seveda otroci niso imeli denarja. Ha, kdo naj bi jim pa ga dal? Ampak lisica ni nosila za manj svojega imena lisica. Zakaj lisica je imela višje šole kot otroci? Tedaj so morali otroci prositi za denar očeta ali mater. In ko sta jim ga oče ali mati dala, so morali takoj izplačati lisico, saj je vendar delala za nje. Potem je bila tu še velika težava, ko je bilo treba pisati rede v spričevala. Ampak lisica, ki je bila zmerom zvita, je uredila vsako reč. Pred koncem šolskega leta je lisica dajala otrokom ne samo rede pod naloge, ampak tudi končne ocene in vse, kar je treba, da bi se izteklo vse lepo. Ona se je podpisovala kot učiteljica in za šolskega ravnatelja, saj je potreben tudi ravnatelju podpis, je imela svojega botra volka. On se je podpisoval na mesto ravnatelja. Otroci so prihajali doma vsi veseli in tudi starši so bili veseli. Otroci niso zgubljali dosti časa za učenje, ne doma, ne v šoli in tako so vsi postali prebrisani. Prebrisani pa so postali zato, ker je bila tukajšnja šola lisičja šola. Kaj menite, otroci? Bi bili raje v vaši šoli ali lisičji šoli? Pa lepo se imejte.